Grazie.
Mandarici. Il mandarici. Se li chiamo. Ho capito che spremenuje, si sta spremenuje od nas. Do mene spremenuje. Yeah, for it. Zdaj, kot se tiče nazaj, kaj ne mora, zdaj, sam bo... A so prišli, ali kaj? Nazaj, reči naj mi daš številko. Še tega je malo samo. Ja, super. Thank you.
Quanti è pomerti? Lepo zdrav, gospod Popovič. Velik dan je danes, mar ne? Upam res. Res je, da smo odločitev je padla, tako da... Nekaj nazaj, res smo, in se naprej. Kaj lahko še enkrat, tako, zdaj, ki smo vsi. Hvala. Upam, da res velik dan, ko ste rekel, za Slovenijo. Odločitev je padla, tako da podajam se v to bitko, zelo borbo, kakorkoli, na teh volitev za predsednika države. Mislim, da je nastopil čas, da postane naša država učinkovita država. Mislim, da vsi želimo, ne samo jaz, tudi posamezniki v Kopru, ampak po celi državi, tako da pravi je, da tudi politika spremeni in da tiste naše sanje, ki smo jih imeli pred 26 leti, da bo druga Švica, se končno začenja uresničiti. Kako ste to različni, recimo, zato povedati, kakšne so vaše izhodišča, vaši recimo argumenti, zakaj se za to odločate? Argumentov je ogromno, 15 let sem že župan, skoraj 15 let župan mestne občine Koper. Kot sami veste, imam pač ogromno polen pod nogami in vseh področjih, karkoli hočemo spremeniti, zelo težko. Ampak vseeno smo zelo uspešni, učinkoviti, naredili smo ogromno, kljub temu, da imamo zakone nerazumne, nečloveške, neživljenjske, spremeniti treba praktično skoraj vse zakone, ali vsaj dodelati, spremembe nas čakajo in to velike. Mislim, da se da vse, oziroma veliko večino stvari, recimo 70-80% inovacijo do več, spremeniti zelo hitro, na bolje seveda, naprimer čakalne dobe in obnašanje z bolniki v bolnicah so pač to je nedopustno, neživljenjsko, nečloveško. Plačujemo ogromno za zdravstvo, nimamo pa niti slučajno takih služb, kot bi morali imeti. Vse posod je kupec ali pa klient kralj, razen v bolnicah, pa pacijenta nihče ne mara. Vsi se jih izogibajo, mislim, da je treba to spremeniti. Skrajni čas je, da se v Sloveniji nekaj premakne in to
to z somočjo, kajti tako kot mi delujemo vseh teh 16 let, kar pač smo sami, samostojni, mislim, da je to porazno. Vsaj v zadnjih 10 letih nazadujemo, kajti stagnacija pomeni nazadovanje. Če pogledamo samo na infrastrukturnem področju, kar se tiče avtocest, na primer, 2004 smo dogradili avtocesto do Kopra, pa je Črnokalski most in vse ostalo, od takrat nič. Takrat smo bili nekje v stiku z sosednjimi državami, od takrat naprej se samo nazadujemo. Tako da mislim, da je nujno potrebno, da se nekaj zgodi. Kar se tiče, vprašali boste, kaj pa predsednik lahko vpliva. Predsednik lahko ogromno vpliva. Če bom predsednik, da bom predsednik kot figura, ampak bom predsednik tudi svoje stranke, oziroma svoje stranke, katera bo tekmovala tudi na parlamentarnih volitvah in pripričal sem, če bom tukaj dosegel dober rezultat, kaj šele, če bi primeral zmage, bo ta stranka zelo uspešna tudi na parlamentarnih volitvah, to pomeni, da bo ta predsednik imel ogromno moč. Že itak samo po sebi, pa tudi brez tega, jaz sem pripričan, da ima predsednik neprimerno več moči, kot nam jo prikazujejo vsa ta leta. Jaz mislim, da ni prav, da se predsednik države obnaša tako in prepričuje vse ostale, da pač enostavno nima nobene moči. Mislim, da je treba imeti svojo besedo pri vsaki stvari. Mislim, da se mora mešati v vsako stvar, ki se tiče našega slehernega državljana in državljanke. Tako da jaz, če bom predsednik, se bom mešal v popolno vsako zadevo. Kdo prevodi vašo kampanjo? Štab je pač precej raznolik, imam kar precej strokovnjakov iz vseh področji. Ekipa ni še dokončna, tako da počakajte par dni. Na kar se to tek računate? No, vsaki gre na katerokoli tekmo računa na zmago, tako da jaz računam na zmago. V vsakem primeru pa karkoli bo za nas velik uspeh, kajti moramo biti pripravljeni državne zborske volitve, kajti brez nekih velikih sprememb v naši državi enostavno napredka ne bo. Je tukaj nekaj posameznih županov, ne samo jaz, naši državi, ki so uspešni, ampak lete pete od enega do drugega, pa jih vprašate s kakšno muko in s kakšno težavo. So prišli teh uspehov, ki so jih dosegli, mislim, da to je nedopustno in skrajni čas za spremembe. Videli smo Francija Matosa tukaj, a to pomeni, da vas tudi stranka SDS mogoče, ali katera druga stranka še podpira pri teh vaših namerah? Ne, to nima veze s stranko SDS, Francija Matos, veste, je bil moj odvetnik tukaj na začetku in pač zadnji čas je spet dobro odnosih, to je čisto privatna njegova pobuda in se to s drugimi strankami nobene veze. Kaj še druga stranka podpira? Niti si ne želim, da bi me katerakoli stranka podpirala v prvem krogu. Mislim, da je prav, da vsaka stranka, ki da kaj nas je, ima svojega kandidata v prvem krogu in da se odloči potem šele v drugem krogu za tistega, ki smo zdi boljši. Gospod Popovič, imate dovolj energije in morda in seveda tudi zdravja za to, da vodite občino, da se spuščate v predsedniško kampanjo in obenem ste tudi napovedali aktivno vključevanje v referendumsko kampanjo za drugi tir. No, volje in želje imam ogromno, ravno tako energije, sam veste, to lahko vprašate vse ljudi, ki so okrog mene, pa tudi vse Koprčanke in Koprčane, mislim, da tudi tisti, ki me ne marajo, pač vejo, da imam energijo, voljo in sem deloven in rad delam in rad tudi delam spremembe na volje, tako da marsikateri me bo verjetno tudi iz Kopra volil, tudi tisti, ki so proti mene kot županu, samo da se me rešijo, tako da dejstvo je, da energijo imam, volje imam, trenutno mi zdravje dobro služi, trenutno bo volil. Ena prvih predsedniških nalog bo verjetno ukvarjanje z odločitvijo arbitraže. Kakšno je vaše stališče do tega? No, jaz sem ves čas bil proti temu, da sploh gremo to arbitražo. Kot sami veste, tudi sodeloval sem v kampanji in jaz še vedno trdim, da je bila to napačna poteza, da takrat smo imeli vse v svojih rokah in bi mogli kot suverena država, bi mogli stati za svojimi odločitvami in bi mogli ustrajati na odločitve Drnovšek Račan. Ampak žal se tedanji vrh politike, še posebej načelo s tedanjim predsednikom vlade, pač odločil drugače. Uklonili smo se. Pokazali smo svoje šibke točke. Jaz mislim, da bi ta referendum, jaz ga imenujem vedno vikend referendum, kajti vsi, ali pa velika večina naših politikov,
iz vrste SD, oziroma bivše komunistične partije, ima pač vikende po celi Hrvaški, da o Istri sploh ne govorimo, Istra je pač sama slovenska, oni vsak vikend od enega do drugega pač so vsi naši. Dejstvo je, da vsi te ljudje, ki so bili upleteni v to odločitev za referendum, ali ja ali ne, oziroma ali se uklonimo Hrvaški ja ali ne, v tistem času so pač imeli vikende na Hrvaškem in tako da mislim, da je bila to glavna odločitev, se spok do tega prišlo. Zdaj imamo pa drugi problem, če smo že šli v to, potem se vedno ne smeš goljufati, jaz mislim, da je prav, če se ukvarjaš s katerimkoli športom ali graš šah ali karkoli, ni prav, da če gre to tekmovalec na WC, da mu spremniš figure, tako da dejstvo, da Hrvati v tem primeru imajo prav. Je pa tudi dejstvo, da se, to je za en del, dejstvo pa je, da se arbitraža odvira do konca in da se za drugi del pač ne more nihče reči, da je kdorkoli, kakorkoli goljufal, ali potiko, ali ker teh dokazov enostavno ni, tako da mislim, da je treba ustrajati, ampak treba ustrajati na diplomatski način in se treba z njim izmeniti. Jaz mislim, da se da z njim izmeniti, ampak ne na tak način, kot se menijo naši. Enostavno naši se ne znajo pogovarjati, to je moje mišljenje, kajti se nikdo, tudi Freni so znali. Tako da mislim, da prvi incident, ko bo prišel v Piranskem zalivu, bo prišlo do interpelacije ministra za zunanje zadeve in se bojim, da bo to tudi konec te vlade. Drugi tir? Drugi tir je, jaz sedaj, kot sami veste, podpiram ta zakon v drugem tiru, ni perfekten, ni to slučajno, ni pa tako slab, da se ga ne bi dala podpred, kajti pomembno je, da do tega drugega tira sploh pridemo. Današnja situacija ni tako, kot je bila pred časom, pa sem bil jaz proti. Naša situacija je taka, da se bo gradil dvojni tir, pa je dva nova tira, ne pa tako, kot je bilo prej v planih, da bo samo en nov tir, tako da bi obstoječi ostal. V tem primeru, če bo sta dva nova tira, obstoječi se ukine in bo ena najdaljših kolesarskih prog, to za turizem na našem področju, v našem zaledu je to zelo pomembno in vitalnega pomena. Mislim, da je prav, da tem ljudem, ki so vsa ta lep trpeli in še danes trpijo, vse to gorje, ki se dogaja dnevno, praktično ogromno požarov, ki sami veste, se dogaja na našem zaledju, zaradi teh luških vlakov, tako imenovanih, je prav, da končno enkrat zaživijo v miru in da imajo tudi oni kakšno priložnost za kakšen boljši jutri, boljši zaslužek. Koliko podpisov ste zbrali do zdaj? A to pa še ne vem. Mislim pa, da bomo zelo hitro zbrali potrebno število podpisov, teh je 3000, to mislim, da to ne bi smelo biti več problem. Thank you. To bo najtrši proti kandidat. Ja, v vseh anketah vredno bolj pahor, ali če se bo kakor. Vse je možno. Če imate kakšno ime, ki bi vas lepo nasledilo tukaj v Kopru, ali bi to funkcijo neprofesionalno še naprej upravljali, tudi kot predsednik in kot župan v Kopru? Zdržljivo. Zdržljivo. Sveda ne, ok, tricky question, ampak ok. Ne bo temu tako, razmišljamo pospošeno v tej smeri in če bo potrebno, bomo tukaj pripravljali. To še nisem razmišljal, imam pa za to mesto imam pa kar nekaj kandidatov, kar nekaj uspešnih podjetnikov in poslovnežev v naši državi, ampak enostavno za enkrat nisem zainteresiran za vstop v politiko in jaz mislim, da če bi se to zgodilo, da bi jaz postal predsednik države, sem pripričan, da bi to zgodilo mnogo zelo sposobnih Slovencev, da bodo sprejeli z veseljem to funkcijo. Kako komentirati še to, no, več kot ste že poskušali v parlament, pa ste več kot imeli težave, oziroma ni uspelo. Kaj se je spremenilo v tem času? Nič se ni spremenilo, dejstva so enaka, naša država je pač v približno istem stanju, s tem, da seveda finančno neprimerno slabšem, gospodarsko pa ta moment boljša. Tako da jaz mislim, da se da iz tega izid, ampak mi smo gledali spremem, seveda ne. Čas, leta 2004 sem bil pač čisto zeleno politiki, tega sem vesel, sem šele postal župan, jaz teda nisem te vedel, ok, občina praktično, ni me politika niti slučajno zanimala, ampak bil sem pač primoran nekaj spremeniti, mislim, čutili smo se,
pač občanke in občani, večina, velika večina mladih, pa moramo nekaj spremeniti in pač smo šli v to in zdaj smo zelo zadovoljni, da smo se tako odločili, je pa res, da smo plačali velik davek. V 8 mesecih smo že odprli, da sem priporil 28 dni, 7 ur in 5 minut. Tako da mislim, jaz seveda tega ne bom nikoli pozabil, kakšne so vzroke, sami veste, mislim, da se bodo preprečiti nekomu, da dobi nek posel z občino po mnogo višji ceni, s tem, da so se določene gradbince, 5 gradbincev dogovorili za ceno in kdo bi zmagal, jaz sem to zvedel in skoraj to preprečiti, zaradi tega smo priprli. Ravno tako so za isto stvar priprli pač tudi gradbince, enega od gradbincev, ker so imeli dokaze, da so se res dogovarjali. Mislim, to enostavno ne gre in to bom uredil takoj in potem sem takoj boril, takoj, ko pridem v, če pridem v pač, predsedniško palačo, kajti to recimo na zdravstvu so tratantni primeri, da se to dogaja in to se dogaja na vseh področjih. Mene hoče pa ves čas ravno obratno očrniti, da to jaz delam, da imam svoje hišne gradbince, da delajo po mnogo višji cene, delajo vedno isto in podobno, kar ni to slučajno, ni res. In to bom dokazal sem že v Kopru, gledajte samo, kaj se vse zgodilo, relativno zelo malo denarja, kajti vsi moji predhodnici so vedno govorili, da se nič ne naredi, zato ker nimajo denarja, ker ni denarja. Ko sem prišel jaz, nisem denar prinesel sabo, ampak jaz sem ga ustvaril. In ustvaril sem to, kar vidite, ustvaril sem seveda s pomočjo sodelavcev in sodelov. Tako da pričal sem, da se da isto narediti v državi, s tem, da bo rezultati neprimerno na višji ravni. In jaz kot predsednik ne bom organiziral samo sestanke nekih predsednikov v Sloveniji, kot recimo dveh največjih in najbolj pomembnih, ampak bom skušal organizirati, da te predsedniki pridejo k meni na obisk, ali pa da jaz k njim obisk, pa da se mi pogovarjamo o kakšnih stvareh. Kaj je za vas najpomembnejša pristojnost predsednika republike? Po moje najbolj pomembna pristojnost predsednika republike je ta, da se ukvarja svojimi državljankami in državljanami tako, kot se spodobi. Se pravi, da je ta država spoštovana, da je ta država varna. Predsednik republike ima direktno pod sabo vojsko, kot sami veste, in vojska v takem stanju da ni sramotnem, sami veste, da iz leta v leto imamo slabše rezultate, ki jih tudi predsednik sam priznava in mislim, da to je treba spremeniti. Mislim, da so to osnovni razlog, zakaj smo mi danes dokaj gospodarsko uspešna država, ta moment. Pustimo, koliko imamo dolgov in podobno, to se bo pa z leti spremenilo, če bo gospodarska rast uspešna še naprej, ampak mi smo predvsem uspešni za te, ki smo varna država, na izredni geostrateški legi in treba to izkoristiti. Pravi, moramo ostati še naprej in biti še bolj varna država, kot smo danes, še bolj sodelovati z NATO paktom, če smo že z njimi, ojačati delo naše policije, s tem, da ne bomo kaznovali ljudi samo zato, da jih kaznujemo in da polnimo proračun, ne bomo več polnili, policija ne bo delala več tako kot zdaj, tako kot tudi moji radari ne bomo polnili proračun s kaznimi, mi bomo kaznovali samo tistega, ki pač res mora biti kaznovan, ne bomo kaznovali kar počas in podobno. Tega je ogromno, predsednik države je tisti, ki mora biti neka moralna avtoriteta, mora biti Jaz mislim, da ja. Jaz nisem več star 18 let. Če gledate mojo preteklost, jaz sem pač vedno, mislim, da sem se obnašal vedno letom primerno. Tako da... Koliko kazenskih postopkih ste? V kazenskih postopkih zaradi tega hočem povedati, vsem povedal sem, zdaj vam moram tukaj nekaj povedati, če boste se vzeli čas, boste prišli do mene, pa vam bom razložil vse kazenskih postopkih, koliko jih je bilo in kako so končali. Tako da dejstvo je, da sem imel preko 40 kazenskih postopkov in niti eden se ni končal pozitivno za njih, ampak vedno za me. Tako da, kako? Tudi če niso zaključeni, dejstvo je, da jih je ogromno zaključenih. Jaz sem pa mučenik v te naše državi in hodim na sodišča po nepotrebnem. To vam hoče povedati. In vsem tem času sem še vedno delal in ustvarili smo to, kar smo ustvarili. Tako da dejstvo je, da če bi kakšen drugi še hodil toliko na sodišča kot jaz, da bi pač za vsako stvar, ki naredimo, imeli kazenske ovadbe in podobno, bi bila Slovenija pač drugače. Enostavno se ne bi naredilo nič, zato se pa tudi naši politiki, ki so na odločevalskih funkcijah, ne odločajo, kajti bojijo se kazenskih ovadb. In sodišč, jaz se pa tega ne bojim, ker vem, da ne delam nič protizakonito oziroma nič
proti državi. Kar se pa tiče zakonov, zakon je treba ogromno spremeniti, kot sem vam povedal, ali pa vsaj zadelati. Kakšen je vaš odnos do pomilostitev? In kdo bo vodil komisijo za pomilostitve, če boste predsednik republike? To bomo še videli, nisem prišel še do tega. Dejstvo je, da to je tudi ena izmed funkcij predsednika in upravljega bom tako, kot, kot se to funkcijo spodobo. Kaj pa vaš odnos do pomilostitev? Jaz proti temu nimam nič, treba je pa seveda, o čem se gre, zakaj in kako, kajte jaz tem našem sodstvu enostavno ne zaupam. Treba vse stvari pregledati iz obeh stran, ne samo iz ene. Jaz sem proti trajnim mandatom, sem proti temu, da, da se ne ve, kdaj, kdaj prihajajo sodniki in tožilci v službo in kdaj grejo v službe. Mislim, da treba to nujno spremeniti. Kaj enostavno oni delajo kot hočejo. Enostavno moje nekateri postopki niso zaključeni, ker so že trajajo že 9 let in pol, 10 let pa zastarajo, pa sami veste, to je nedopustno. Mislim, da je prav. Če že hodiš, če že si v postopku, je prav, da se ta postopek čim prej konča. Mislim, da je to fair za vsakega. Se pravi, ali si kriv ali pa nisi kriv. Mislim, da je to ne pa, da se zaključuje deveto leto in 6 mesecev, da pač takrat začnejo pač prižgati vse motorje. Ne more, nihče od vas, veš, nihče od nas ne more ne more pomagati, prispevati do te mere, da bi lahko se zavlekla 9 let in pol. Prostite, gospa novinarka, upam, da se vam kaj takega ne bo zgodilo. Marsikomu v Sloveniji se je to zgodilo in se dogaja in teh ljudi, jaz mislim, da je neprimerno več kot sodnic in sodnikov, tistih seveda nepoštenih. Ne rečem, da so vsi in to so člani. A ste dovolj zdrav za upravljanje funkcije? Trenutno mislim, da ja. Mislim, trenutno sem, upam, da bodo to dolgo časa trajalo. Kako odgovorite se, bolj zdi, da ste vi bili predsednik za nek predsedniški sistem, ne pa za našo parlamentarno ustrojenje? Jaz mislim, da s predsedniškom sistemom ne bi bilo nič narobe, ravno obratno, mislim, da bi bil pravi, ampak pač mi imamo tako ustavo, ki pač je tako kot je in jo treba spoštovati. Mislim, da tudi če spoštujemo ustavo celoti od začetka do konca, jaz mislim, da ne treba spominjati niti v eni točki, jaz mislim, da bo vse v redu, kajti kot recimo se nas zgodila občina Ankaran in ustavi lepo piše, da občina ustanavlja parlament z zakonom in tam na koncu stavka je pika, ustanovil ga je ustavno sodišče z odločbo. Kaj to pravite? A se vam zdi to pošteno? Ustavno sodišče ima v nekih situacijah zakonodajno funkcijo. Lejte, poslušajte, meni se to ne zdi pošteno, meni se to ne zdi pošteno in se niti ne bo. Katera veja oblasti je predsednika republike? Katera veja oblasti je predsednika republike? Predsednik republike je pač predsednik republike. Moralna autoriteta in nima izvršilne funkcije. Je pa zelo pomembno. Eno hudomušno vprašanje še za konec mogoče. Pravite, podpirate NATO, ko smo včasih jelo, a pa nas je napadlo. Kaj pa bo Slovenija storila, če nas napade NATO? No, mislim, da teh težav ni. Jaz sem prepričan, da je NATO organiziran, da je to resna organizacija in mislim, da v današnjem času ne moremo razmišljati, da ne bi del NATO. Mislim, da je za vse take stvari ostalo prepozno, vsa taka razmišljena, da je treba pa, če smo že v neki organizaciji katerikoli in mislimo, da je to pravo, je treba pa biti resna članica, spoštovana in to nam lahko pripelje neprimerno večje pozitivne učinke na drugih področjih, svaj, beri gospodarstvo. Stari, on je mene spustil, pa mene je nekdo boril. Jaz sem se sam obrnil, on je mene. Pa pazi, kako se pogovarjaš. Pazi, kako se znam. Ti pa pazi, kako se pomeni. Ti si še kaj druga. No, vidim. A sploh ima po zakonodaji kakšne pristojnosti to zadevne? Ima lahko, lahko seveda opozori izvršilno zakonodajno oblast, da misli, da treba nek problem rešiti. To je seveda iz vidika svoje avtoritete.
medtem ko predsednik še vedno lahko pozove ljudi in tudi prevzame zakonodajno funkcijo. Tako da je vseeno, da ima možnosti imajo. Ko ste svetovalec njegov, če bo predsednik? Če mi bo za mnenje povprašal, seveda ne bomo šel. Kaj pa, kdo bo župan Kopra, kdo bo čel, če bo čel? Potem pa morate njega povprašati. A ni to velika izguba za Kopra? Ne dvomno, ampak mislim, da bo znal stvari pravilno speljati. Gospod Matez, kako ocenjujete v bistvu te izhodišče letošnjih predsedniških volitev oziroma izhodišče teh kandidatov, gospoda Pahorja in ostalih strankarskih kandidatov in gospoda Popoviča? Jaz mislim, da vsak kandidat, ki gre na volitve za predsednika države, meni, da ima pač neke možnosti, drugače ne bi kandidiral. Volitve so pač nepredvidljive, volivci so nepredvidljivi, kampanja bo pokazala svoje in jaz mislim, da ima vsak možnost za uspeh. Mislite, da bo vsi ti, ki so najavili kandidaturo zbrali, sploh podpise oziroma da se bo ta zadeva skrčala na tiste, ki pač imajo strankarsko podporo oziroma? Jaz mislim, da tukaj bo tista prva selekcija, da se vidi, kdo pač je sploh sposoben zbrati podpise in koliko volivci štejejo, da je njegova kandidatura resna. Tisti, ki bo zbral, potem že ima neko podporo. Že veste, kdo bo kandidat SDS-a, veste, oziroma kandidatka? Ne vem, se boste mogli pobrniti na SDS. Hvala. Čakaj, še eno, lahko eno obratno. Skopra, Farjev župan, Boris Popovič, se je Kopr zgradil.
vedno naletimo na državne birokratske ovire, namesto da bi zakoni spodbujali razvoj te države in podjetništva, gospodarstva, pa sploh kulture, umetnosti in vsega, dejansko čutimo ovire in spotiko. Primer je, da so nezadovoljni kulturniki, nezadovoljni so športniki, nezadovoljni so gospodarstveni, nezadovoljni smo skratka vsi tisti, ki nas dejansko Boris Popovič pravi kandidat za predsednika države, ki bo motiviral tako državni zbor in vlado, predsednika vlade, da vendarle krenijo nekaj v smeri razbremenitve gospodarstva, deregulacija države, skratka debirokratizacija te predsednovite države prevarka. To je nažalost omejena sama seboj zaradi tega, kar smo dejansko ujetniki neke spirale stihije, iz katere se ne moremo izkopati. Trenutni predsednik dejansko na žalost ugotavlja, da s svojim vedenjem je degradiral inštitut predsednika države. Njemu je sicer fajn in lepo, da se tako in drugače obnaša, ovih miška moja mala naprej, to je simpatično, odkrito, vendar vidimo, da je rezultat njegovega truda, moramo priznati, da se trudi, vendar v napačno smer, kaj ti je rezultat njegovega truda in trojenost te države. Kdo bo pa vodil Koper, če bo Popovič zmagal na predsedniških volitvah? Mislim, da je manj pomembno, kdo bo vodil katerokoli občino, kajti če bo pravo državno vodstvo, če bo pravi predsednik države in če bo prava vlada, potem pa župani nimajo težav, kajti župani so vsi lokalci, vsi so korektni in želijo narediti čim več za lokalno skupnost. Vendar naletijo, v glavnem naletijo na državno birokracijo, na zakone, ki jih dejansko onemogočajo, da gredo naprej. Vete, koliko zanimivih, pametnih idej je bilo tukaj v Kopru, ne samo v Kopru, v mnogih občinah. Ste lahko od najmanjše občine do največje in ugotovite, da se pri nas dejansko umeščanje objektov v prostor, infrastrukturnih elementi je skoraj nemogoče. To traja desetletja. Poglejte, kako se to tako težko umešča. To, kar je interes države, kar je strateškega interesa, ne samo lokalne skupnosti, temveč države. Zakaj se to ne da narediti za božjo voljo? A je to uvertura v parlamentarne volitve? A to ni uvertura v parlamentarne volitve, to je uvertura v nekako ozaveščanje državljanov Republike Slovenije, ki bi dejansko morali razumeti, da dovolj je bilo 400-letja uničevanja tega bisera te Slovenije, da dejansko delamo vsi za to državo, da damo v ospredje državotvornost in ne strankarsko politiko, kajti to, kaj se dogaja in kar se je dogajalo v preteklosti, je dejansko samo en diren dan politični, kjer se med seboj politični akteri in stranke dajo za svoj prav, rušijo dobre izjemne ideje, kot je, na primer, sedaj drugi tir. Čakali smo 400 letje na gradbeno dovoljenje, imamo ga, imamo tudi zakon, ki zagotavlja finančno konstrukcijo za izgradnjo drugega tira in se je zgodil referendum. Tukaj vidite, da gre za eno zavajanje, kjer se dejansko opozicija poslužuje vseh možnih drugačnih variant, kako diskreditirati dober projekt. Kajti ta projekt, če rata tej vladi, je nevarno za opozicijo, da si bo ta koalicija seveda pridobila prednost na naslednjih parlamentarnih volitvah. In se pravi, za voljo, za dobrobit države, uničevanje dobrih projektov, samo zato, ker to ni projekt neke druge stranke. Slučajno je naneslo, da je ta stranka, da je Miro Cerar pač postal predsednik vlade in da je sedaj v drugi tir zrel za realizacijo. Jaz upam, da bo to dvotirna železnica, kako so tudi obljubili, in da bo to racalo. No vidite, tudi taki dobri projekti naletijo na onemogočenje. Celo jih primerjajo za T6. T6 je bil projekt lopovije in kraje dejansko državnega denarja in to je bilo dejansko storjeno v ospredju in v ozadju in ob strani, levi in desni vseh političnih strank. In vemo, katera stranka je doma v Velenju in vemo, katera stranka je promovirala izradnjo T6. Danes so vsi pametni. In to je pač tako. Kar je nastavno kripca ni in ga tudi ne bodo našli. Za drugi tir je pa okoljsko, bo rekel, zdrav projekt, bo razbremenil naše ceste, izpušne plime, skline, pač in ostalo, kar se nam dogaja, svoj ogljični odtis bo manjši. In Luka Koper se bo razvila, kajte glas proti drugemu tiru je glas proti tvoju Luke Koper. Jaz to obžalujem, da se uprava Luke Koper ni aktivirala in da ne promovira, kajte Luka Koper dejansko je odvisna od drugega tira. Zanimivo je, da uprava Luke Koper si želi drugi tir, vendar ne bi nič prispevala.
to je malo tako, mislim, malo čudno. Zato ta taksa je tudi prav, da se plača na pretovori in tukaj ni dosti, bo rekel, bau, tu ni dosti govorance. Treba je dejansko zagrabiti, pluniti v roke in začeti graditi dobesedno ta drugi tir, graditi infrastrukturo te države, ki je osnova za razvoj gospodarstva. Zato dejansko to priložnost ne smemo izpustiti. Slovenija bi lahko na podlagi svoje geostrateške lege uveljavila tudi geopolitično moč v regiji, pa žal to nikakor ne rabi. Zato tudi kandidatura Borisa Popoviča je prava. In vidim kampanjo za drugi tir tudi. Upam, da bo uspela. Sem videl. Da se prijavil kot edini. Edini fizikalec. Edini fizikalec. A ni to dobro? Ja, super. Jaz upam, da se ne bo samo tresla gora in ne bo se rodil niti Mišič, tako da... Ok. Važno. Zvolite. Na dražbi so pač dražitelji povišali ceno samo za 1000 evrov. Če bi se občina bila dražila dražbe, se kako mislite, do kam bi ta številka šla? Mislim, da smo naredili pa... Jaz imam še eno vprašanje glede kampanje. Zdaj, vajeni smo vaših kampanj, da so ostre, dosti krat tudi do samih protikandidatov. Mene zanima, koliko ste to krat nagovarjali voljivce, boste šli tudi po Sloveniji, se srečevali z njimi, tako kot to počnejo zaenkrat že ostali kandidati. Šli bomo, seveda naša ta kampanja ne bo tako, kot so bile tiste kampanje na začetku, pač v državnozborskih volitvah, kaj pač čisto nekaj drugega treba pripričevati. Mislim, da je pripričevanje bilo mnogo teže. Danes vemo, kakšne stanje smo, vemo, kakšna je postala funkcija našega predsednika in mislim, da ni bilo kakšne kampanje, še vse pa ne bilo, ne bilo to. Mislim, da je čisto dovolj, da povemo, da pač imamo tukaj enega kandidata, ki je pač zelo uspešen na svojem področju, ki ga dela in zakaj ne bi potem, dali naš probali s tem človekom pač spremeniti tudi državo, ne samo mesto. Jaz bi se bolj bal kot protikandidata kakšnega uspešnega župana ali pa uspešnega njega direktorja, podobno, ne pa klasičnega politika. Mislim, da je čas, da nehamo z lepo rečem, z lepimi besedami in začnemo ustvarjati z dejanjem. Kateri volivce boste nagovarjali, leve, desne, neodločene, tisti, ki mogoče ne hodijo toliko na volitve? Ne, jaz pa res nisem obremenjen z levimi in desnimi, tako da sami veste, da to meni pač čisto vseeno. Jaz spoštujem NOP in to vsi vejo. Ne izključujem pa popolnoma nobenega in vsak tisti, ki je pa sposoben in hoče delati, recimo, zelo da se vrča do vrata, ko je v občini Koper in tako tudi držali. Delali bomo na vse privake prebivalce, vse tisti, ki mislijo, da naša država ni na pravi poti za vsa prišla. Povezujete se predvsem z župani na drugih področjih. Pričakujete tudi podporo županov, da bodo nagovarjali svoje volivce, naj vam dajo glas? Ne povezujem se z župani konkretno, je pa res, da me je kar nekaj županov poklicalo in daje podporo, tako da mislim, da bo tudi njihova pomoč zelo prišla. Poklicali in prej so me nekateri župani, katere si slučajno sem mislil, da bo to stvari. Naprimer? Zdaj, pa bo se zvedli v par nekaj, sem prihodnji teden. Kaj se strankarsko verjetno? Ne. Ne strankarsko. Zelo pomembe župan, da bi sam povedal. Pa se presenetno, da bo se odprl? Ne, presenetno, da se vidi, postavljamo. Ljubljane mogoče? Mogoče z Ljubljane? Boste videli, kdo je in pač enostavno sem mislil, pač, da nismo na isti volju. Pa da gleda očekaj, da si res velika večina vleži. Evo, Boris. Čekaj, čas. Dobro, vidi. Kako se mora?